Kaj si tetoviraš po enem? Tetoviram si vinil ploščo našega prvega albuma. Joker Out, umazane misli, in vinilka bo dejansko izšla konec aprila, upam, če bo pravočasno prišla v Slovenijo. Od spodaj sva pa dodala še en zanimiv element, in namreč to, kako se sploh temu reče, te gumbe, ki jih imaš. Neopravilna vrstica, ampak neurodna vrstica, ampak play, pauza, play, stop. Pause, next, shuffle, to, kar imaš na teh streaming servisih, v bistvu, kako poslušamo muziko danes. In v bistvu vinilka pa to ne gre sta skupaj, ampak glede na to, da živimo v teh časih, ko releasamo na obeh platformah, se mi je zdaj lepo, da dodam še to. To je tvoj prvi tatu, ne? To je moj prvi tatu. Danes si se spomnil, to je dejan danes. Pač fore, ja. Fore, jo. Ne smem se smejati, stari. Vse je v redu, si so sam ful tanke črte, a veš? Ne, lahko. Na začetku sem imel idejo, da bi imel tetovirano samo eno podobo, ki smo jo uporabili kot grafiko za prvi komad, ki smo ga releasali, Omamljeno telo. Oziroma ni bil to prvi komad, ki smo ga releasali, ampak drugi komad, ampak ta komad je spremenil vse. Takrat smo zmagali Špil-ligo in takrat so se začele zares za nas zadeve nekako odvijati. To je bila prva ideja, ki sem mu jo poslal, pa zdaj vem, ker mi je povedal, da ni bil navdušen, ampak tudi jaz očitno ne. Ne, ampak dokler je artist znan, je vse. Potem druga ideja je bila, da bi mi vtetoviral 3 metulje, ker so metulji moj najljubši komad na albumu, in da bi v metulje ukorporirali še ostalih 9 naslovov komadov kot elemente. Potem sem ugotovil, da bi izgledal kot Kira Kolbejba iz Tumblrja. Samo ti tega nisem hotel na glas povedati, ampak sem probal nekaj drugega. Ja. In pol danes dejansko ne vem zakaj, ampak mi je uletela ta vinil ideja. Ker sem malo brainstormal potem, kaj sem v preteklosti razmišljal, da bi imel za CD, mislim za tatu, in vem, da sem že razmišljal v tej smeri, da bi imel nek cover art ali neki. Pa evo, in ker sem mu povedal, ker sem dejansko že prišel sem, on je imel že pripravljene tam metuljčke, pa svašta nešto. In sem mu povedal, da bi rad imel to, in je bil yes! Hvala, thank God! Ideje so ful zanimive, kak ti pridejo, ne? Ja. Včasih je tako, matraš se lahko, ne gre, pa sem, pa si tak, to je to, kaj sem rabil, to ne moreš boljše kot to narediti. To so nam povedali prvi letnik faksa. Če boš Arhitektura, delal arhitektura, so rekli, da najboljše ideje boš imel zadnje pol ure pred oddajo. Ja, to je fakt. Ja. Je pri meni tudi tako. Odvisno, kdo jaz ne, na primer. A ja? Ne, jaz sem rad v zadnjem stadiju, ne, pred nečem sem rad skoncentriran, miren in vse že vem, kako stoji. Ne. Ni vedno tak, ampak jaz majnam za idejam, jaz prav se trudim poiskati, oziroma ful mi je fajn, če dobim idejo in spišem in sem da pol sfiniširaš in narediš do top to, kar verjetno pol v studiu delaš, ne? Popraviš izkušnje, pa malo na silo še česa, da pol sam finiširaš, poglediš, tako da bi v bistvu, kot da bi kip oblikoval, ne? Sfiniširati moraš neke zadeve, ne? Jaz sem bolj na Jurčkovi strani, jaz sem totalno last minute guy, za vse. Ja? Za vse in to me doskrat tepe, pa imam sive lase zaradi tega, ampak ne znam drugače, nažalost. To je moj modus operandi. Kak delaš, ne? Mislim, kak najdeš svoj proces, ga najdeš. Jaz sem pač ful bolj vzel kot delavsko, da 8 ure moram delati, ne? In pol pač se vsedam in pišem, ne? Pač pol sem ful razvil tega pisateljske žilice ali pisateljske vem že, kak bom nekaj napisal, naprimer, ker imam že vnaprej toliko pa toliko ur tega, da mi je bilo pol ful lažje naenkrat. Ne. Pa tudi na en ful materijala sem ga nabral, ko ga zdaj niti ne moram na odru ponucati, ker gre tako hitro. Tako da, ja, mislim, marsikaj sem se naučil, tako da, ja. Za vinilke ste se odločili, si rekel, ne? Yep. To je zdaj, ker je v bistvu popularno.
Že nekaj časa bendi to delajo, ne? Je, ja. Vem, da je Taylor Swift 2 leti ali 3 leta nazaj, ne vem zdaj za besedo imati, prodala občutno več vinil kot CD-jev, recimo, ne. Kar je zanimivo, ker je vinilka prvo kot prvo dražja, drugo kot drugo, rabiš gramofon. Ja, ki spet nima ga vsak, Tako, ja. niso poceni, Tako. v avto imaš, CD-ROM imaš na kompu, no vsi tudi ne. Ja, ni ne več, kar je kar bizarno. Tudi avtomobili več nimajo. Tudi avti nimajo več, ja. Ja, veš kak je, CD je malo cheap rato, ne. Ja. Zdaj ti kot povprečen konzumator glasbe ali pa nekih artiklov, ki jih band prodaja, ali boš kupil 10 CD-jev, ko jih v bistvu ne poslušaš, až kupil eno vinilko od enega benda, ko ti ful neki pomeni. Tako da, ja, čist komod verjamem ta podatek, da je več vinilk. Pa tudi tako je malo nekaj za pokazati, pa sploh če imaš gramofon, pa je tako, da viš to daš. Ja, doživetje, čist je drugače, pa malo zapraska, pa sound je drugačen. Meni je to noro. Jaz recimo, ko imam malo tak ritualček, da se zjutraj, ko se zbudim, če imam čas seveda, pa če je nekako v zvezdah zapisano, da bom to naredil, si zavrtim abo in si delam zajtrk zraven in je čisti drugač, kot če bi sedel na YouTubeu ali pa na Apple Musicu. Ima svoj šmek in si čisto v drugem vibu, pol cel dan. Nekak je v tem nekem procesu, ne, tako ti zen budistični vrtovi, ko si delajo še one kamenčke, pa grabijo in je v bistvu je meditacija, ne. Vse to je ono, pozabiš na vse, na cel ego, pozabiš na vse probleme, ki jih imaš, pozabiš na vse opravke, ki jih imaš jutri in ti lepo grablaš. Jaz bi to ful probal. Jaz tudi, ja. Imam bonsai doma, ampak ja, da bi pa imel nek meter krat meter magari, pa bi si to naredil. Ja. Že da bi se naučil meditirati. Jaz bi to ful rad probal. To sem pa zdaj, si probal kdaj? Enkrat sem probal kao 8 minut, ali koliko je bila neka ta začetna. V bistvu je, zdaj sem ful dober coachu, pa upam, da ga nem zdaj razmesaril, ampak večina ljudi, ko meditirajo, je tako, spet sem začel na nekaj študirati, ne znam meditirati. V bistvu je to napredek. V bistvu je to ekvivalent tega, da bi narediš napako na kitari, ne? Ali pa narediš, ali pa da te mišica začne boleti v fitnessu ali karkoli. Ker nikoli, ko hodiš po mestu ali pa nikoli ne boš spet se na nekaj študiral. Nikoli. Torej si se zdaj ujel pri lastnih mislih, torej si malo napredoval. Tako da moraš samo od tega iti naprej in spet sam da je počakati. Se v bistvu tebi, ne vem, nekih 10 do 15 minut, sploh na začetku meditacije, ti bo itak misli prihajale normalno, pol se šele umiriš, ne. Ker imaš toliko imaš stvari za procesirati, toliko imaš stvari, da se moraš spomniti, mleko sem pozabil, da šele pol se ti začne vklapljati, ne, tista frekvenca, ko te umiri dejansko, ko te sprosti, tako te aba sprosti, naprimer, ne. In v bistvu vedno, ko se najdeš, vedno, ko se ujameš pri tem, da nekaj razmišljaš, moraš vedeti, da prav delam, ne. Se meni sam zdi, da zaključuješ zadnji krog. Ja, sem povem še vse enkrat. Ja, to pa je to tako. Ja. Kak je občutek pri prvem tatuju? Moram priznati, da me je bilo prvo kot prvo zelo strah, že sam iz vidika tega, da bom kar naenkrat zdaj imel nekaj na sebi za celo življenje. Ne boš. Ne boš samo takrat, ko boš videl. Ja. Ja, okej. Pol se tako navadiš. Ne boš imel na sebi. Okej. Nerodno je samo, če ti pol res ni všeč več, ali pa če si daš nekaj, ne vem, kar ti pol je res žal v smislu. No, lih to je fora. Jaz sem si, vse 3 ideje so bile povezane s tem prvim izdelkom benda, ki je nekako zelo pomembno, bom rekel, zaokrožil vse, kar sem v življenju do zdaj počel in kar bom v resnici tudi naprej. Tako da se mi zdi, da ne morem obžalovati tega v prihodnosti. Tak je del tebe. Točno to. Tudi če boš zdaj šel kvačkat, ne. Točno to, še zmer sem enkrat to naredil. Ja, je spomin, ne. Ja. Pa si študiral kdaj, da bi šel. Jaz velikrat, kak je pevca gledam, ko ful restorava na odru, jaz bi to tudi,
ali pa ne vem, reperja ali pa kaj. Jaz bi tudi sam nijaš toliko cajta, ne samo enkrat živiš in lej, izpopolni se v eni stvari, boš pol naprej. Si kdaj želira, da bi kaj šel transformal v nekaj drugega? Ogromno to razmišljam. Ogromno. Kaj pa? Zelo veliko sem imel nekih prebliskov za igro. Pravzaprav sem imel tudi letos zelo veliko tega, oziroma pač lansko leto, ker sem kar naenkrat začel dobivati ful enih vlog v serijah pa tako. Nisem se pol mogel, pač na koncu sem bil postavljen pred odločitev, zdaj jaz prejemam eno zelo veliko vlogo, ki sem jo dobil. Ampak to pomeni, da bom mogel med poletjem 90 dni snemati serijo, ne? Medtem, ko moram pripraviti z bandom album pa križanke, ki jih delamo v septembra, ne? In ko si star 23 let, pa ko te oboje te zelo zanima, ne? Ampak pač itak, da mi je muzika mi je primarna, to mi je sploh, tukaj nisem imel nobenega pomisleka, ampak lahko pa rečem, da sem pa bil toliko zmeden do te mere, da sem bil tako, okej, tle je tudi dober denar, pa kaj pa če sem zdaj zamudil neko ful dobro priložnost, itak, da se ti te stvari pač motajo po glavi. Tako da ja, no, igra je, bom rekel, največji bil tak. Imam pa une momente, ko sem pač tako, jaz bi rad zdaj ta moment nehal se ukvarjati z muziko in bil študent navaden in šel na Erasmus izmenjavo za pol leta, da mi je čisto vseeno. Ja, ti bi res mogel na Erasmus iti, da te ne bi dojen spoznal, verjetno. Ja, zdaj pa res, to pa moram priznati, da je sploh od te E-medalje se čist spremenil. Pač dejansko zdaj pa preko me je kdorkoli vprašal, kaj se ti zgodi, da te ljudje ustavijo na ulici, pa to se je zgodil, ampak ni bilo zdaj, da bi rekel stalnica. Ja. Zdaj pa je stalnica. Kaj to pomeni, enkrat na teden? Ali? Ne, pač kadarkoli grem ven, me bo nekdo ustavil ali pa prepoznal. Zdaj sem šel v knjižnico vrniti knjige na faks in na poti do faksa, ko imam 10 minut peš, sem 4 ljudje so ali kar, Bojan, pa sem rekel, ja, hudo, pol ena me je ustavila Zagrebčanka nekaj, da študira tle in da nas je slišala in da je ful hudo. Zakon. Ampak res, zdaj pa je res, danes me je v vietnamski restauraciji kle ena gospa, ki je zraven mene sedela. Ja. Te vprašala kaj? Neka super si bil na Emi. Dober si bil? Ja, dober si bil. Dobro, alo, ne, smo gledali. Super je bilo. Kaj pa najbolj generično, kaj ti rečeš, sam super je bilo, ali kakvi drugi? Mislim, ja, pač najbolj generično. Zdaj nekih ful milijon pohvalnih ni variacij, ne, ampak zdaj je bilo pač, zdaj je absolutno prevladoval to, zmajo sta res razturila, ne. To je bil pač tak, bom rekel, če bi mogel enega zbrati, bi bil to ta. Ja, bila. Pardon, sem, ko imate slušalke gor. Ja. Drugač pa, ne vem, no, to pa ful ste mi všeč, ali pa dosti slišam tega od mladih ljudi, kao, moji starši vas poslušajo. To je zmer ful smešno slišati, zaradi tega, ker je ponovadi rečeno tako tono, kao, jaz vas ne. Ja. Moji starši vas pa. Zmeri, kaj ne zdaj rečem? Ja, vedno rečem tako pozdravih, neki. Reči koš poljubčkov. Ja, pač. Ja, verjamem, zanimivo. Ja, res je zanimivo, da nekdo prav ono, kot če smo že pri koš poljubčkov, odloži svoje delo in prije povedati nekaj. Res prav, ni šel mimo tega, verga, to on, ne, pa šel naprej, ne. Da te človek dejansko ostal. Meni se zdi to zelo lepo, no. Neki se jim dal, ne, da so si vzeli čas in so rekli, zdaj pa grem, ne. Točno to. Ker zares me ne bi motil, tudi če bi nekdo prišel pa mi rekel nekaj negativnega, če je to nekaj konstruktivno negativnega. Ja. Razumeš, da je tako, sorry, zdaj, ko sem lih tukaj, čisti beden. Ja, mislim, pri kritikah je tak, da vkolikor se začnejo z onim, ti sploh ne veš, kaj delaš, ne? To bolj je okay, tukaj not, pa tukaj ven, ja. Ja, to nič nisi povedal, v bistvu, peč. Ja, itak. Če pa ti nekdo pride in reče, veš kaj, mene pa to moti, ne? Ok, po vse imaš nekaj za delati, ne? Lahko rečeš, veš kaj, to sem naredil, tak sem se odločil, zato, on ti reče, ok, mogoče, jaz sem pa razmišljal tak. Če veš kaj vzel iz tega, ok, če ne, pa ne. To je kritika, ki je še vljudna, seveda,
On ti hoče v bistvu pomagati. Ne? Se itak za začetek ljudje, ki pridejo tako, so vedno ljudje, ki si jim kul. Ja. Balkane. In pol izrazijo neko mnenje o ta aspekt mi je pa mogoče, zakaj pa je tako ali pa kaj pa je se tukaj. Redko, mislim, meni se še ni osebno nikoli zgodilo, da bi nekdo prišel in rekel, či si beden. Ja. Ali pa kiro bedno musko delate. To se ne zgodi. Razen na komentarjih na internetu. En na WC. Ja. To si vedno si predstavljam nekoga, ko tam, pod mojimi videi še tako ni bilo nikoli nič, da je bilo tako, ampak ko vidim včasih ono, ko en prav zlije, ti si priš iz službe v petek, jebali so te v glavo, vsi sodelavci, pa šef, zdaj pa vikend in moraš iti k ženjenim staršem in nočeš iti, zdaj si priš na WC domov, si šel srat in si videl, nekaj si videl, ti YouTube predlagal, pa si kliknil in ni bilo popolno in zdaj sem trrrr. Ja. Ta moment si čakal, stari, celo življenje. Ja. Bam! Tin Vodopijec ima to na odru, češ, da je en rekel, oziroma napisal pod komentarjem, videl sem ga pred nekoliko letami in ni bil dober. Ti si prav nosil sabo to zdaj. Ja, to. Kaj delaš ti, da si zapomniš to? 8 let nazaj nisem imel fajn. Zapomni si, da si se imel fajn, eva, ki si se imel fajn. Malo pozitive, prosim. Drugače kot ne. Tip je po mojem res nosil teh par let vsak dan v sebi, da je videl Tina Vodopivca in da ni bil fajn. Ja, in pol je napisal to. Ja. To je spet, ono je, cajci, moraš vzeti. Ja, res. Zanimivo. Ja. Ja, jaz moram povedati, da čisto random, jaz sem v bistvu prej smokatal, pa imam zdaj drugo majico na sebi. Ja, zdaj imaš od Storylines Tattoo. Zdaj flexam v bistvu od Storylines Tattoo no merch, ne? Je to no merch? Ne, to je po mojem prvi pa edini. Ja, prvi pa edini, se pravi je nov. Zame je nov. Ja. Je pa reči, no v glavnem, evo. Čisto, da ljudje vejo, da zakaj imam drugo majico, ker sem se ful prešvical in sem mu smrdel tle. Jaz sem tudi ful švico med tetoviranjem na zadnjo, sem imel čez zizo in je bolelo. Je bolelo? Ful. 3 ure. Shit, kako pa boli, ko boli tatu, ker ta moram biti pač iskren, ne boli. Jure je ful nežen, to je prvo. Pa sploh tukaj delam. Ja, da je ta del zelo ok za tetoviranje. Ja, ne vem. Tu je kar bolelo sploh tule po ja, po tele žlički. Ja, ali kako se že reče, se ni važno. Prsnica. Prsnica, tako. Ko gre direkt, v bistvu gre v kost, gre igla in ti v bistvu jo vibrira, ne. Tako da, ja, pač. Pol sem šel na dopust, pa sem malo spal. 2 dni na Veliki planini sem bil bolj tak hibernacija. Sicer sem že bil prej zmatran, pa vse sem pač, ja, ni bilo fajn. Majica je pa ful obra za nositi, by the way. Kaj prodaš? Ja, sem ostal še na 4. Imel sem 50, od 20 imam je 2. Ti ješ pa nove naroči, če ješ imel. Glavne ful je fajn za nositi čerisne, mislim, da imel gor. Meni zgleda zelo stylish. Dobro, Kar bi pričakoval od artista, ne? Mislim od tebe kot artista. Ja, nisi razumel, dobro. Prej pa si imel majico od, kak še? Zabrenkaj.si. Zabrenkaj.si. To pa je? Zabrenkaj.si je pa ena spletna stran, kjer so akordi pesmi, med drugim tudi slovenskih in tudi naših. In so mi poslali promo majčko. In zelo mi je fajn, ker so naši komadi gor, ne, in ker so rekli, da veliko ljudi izrazi hvaležnost za to, da so te komadi, ker dejansko v Sloveniji ne najdeš za vse nekih akordov po spletu. Pa tako. Ali pa niso pravi. Ja. Ali pa so v neki drugi intonaciji, ali pa s kapo to narediti. Vedno je nekaj narobe. V glavnem, ja, in sem dobil to majčko in v bistvu kar zelo veliko nosim. Pa potem je bilo rečeno, da bom posnel jaz 3 videe komadov, kako odigram, da bo lahko zraven še teh akordov nekak tutorialček. In sem se toliko vlekel s tem videe, pač tako grozno. In potem sem se spravil in sem posnel in poslal. In potem minil nekaj časa, jaz sem šel pogledat slučajno na stran,
sem videl, da še niso objavljeni in sem napisal, kaj je bilo kaj narobe z videi ali kaj je to. Vse, kar se nisi poslal, ne. In jaz ko, me ti hecaš in grem gledat in res nisem poslal. To je trenutek, ko si te hvala možganja, ne. A se vama kdaj zgodi, da sanjate, da ste nekaj naredila? Nekaj pozabila? Ne, da sanjaš, da si nekaj naredil. Pa nisi v bistvu. Ne, nisi še mi to No, jaz zgodilo. sem pa recimo s takimi stvarmi Aha. zelo pogosto, da sem klical nekoga za neko stvar, ki ga moram, Ja. ali pa da so si po SMS-ih že rešila zadevo, ali pa mail poslal. In jaz dejansko grem čez to, pač to je narejen. Ja, to je polono, malo te mozak jebe, ne. Ja. Fak. Ne, jaz imam koledarček, v katerem si vse zapisujem in pol si krogice delam, da sem naredil. Jaz imam isto koledar, ampak Jaz sem kar striktn pri njem, to je meni lifesaver, ker ko delam 6 stvari naenkrat, ne gre drugače. vse sem slišal zdaj iz tega pogovora, da imaš vse karakteristike, ki si jih izjemno želim, ampak jih nikoli ne morem doseči. Ja, veš, kak bi rekel, če bi se hotel hvaliti, discipliniram sem, to sem ful, pa še ful bi bolj rad bil, sem poleg tega, ker se že energije zmanjkuje. Jo. By the way, 3 tedne nazaj sem pregorel, ker sem preveč delal, ne. Ni fajn občutek, res ni fajn. Vem, sem bil tudi jaz. Ja. Sicer je fulje različno, lahko to. Jaz sem imel tak, da sem v bistvu, takoj sem bil zmatran. Po 15 minut, 3 maile sem šel napisati in sem bil zmatran, da sem mogel iti spat za 1 uro. In pol sem tek čakaš, da bo fertik. In si tek, kaj bo tega, kdaj je fertik? Ali bo to za 1 mesec trajalo? Ali kaj je? Nisi bolan, grlo me je bolelo sicer, zato sem mislil, da bom zbolel. Pa nisem sam zmatran skozi in sem spal. Nisem mogel serije pogledati do konca, ker sem bil tak zmatran, da me je vedno zmanjkalo vmes. Ja. In to je trajalo, v ponedeljek sem nekaj začutil, torek me je zložilo, v petek smo z Raven snemala tu, pa sem bil tako zmeden vmes, ko sem se menil z njo. Ono praviš, ko že pozabljaš, kaj že jaz govorim, kam smo že zdaj šla s tem pogovorom, kaj sem že prej mislil, ful sem bil zmeden. No. Pa je bilo nekih 14 dni, pa sem bil spet nazaj. Jaz sem imel pa tako problem z anksioznostjo. Okay. In sem bil dejansko 2 meseca, čist me je peglal, stari. Tako, jaz sem šel res iz totalno happy človeka v to, da sem, ne vem, šel sem v Sarajevo in sem konstantno mislil, da imam utečen jezik in da ne bom več mogel dihati. Okay. Ja. To se mi je zgodilo, ampak na kukih. Jaz tako smem, da ne več mogo dihati. Ja, no, jaz sem imel pa to, stari, Fak. praktično skozi, no, ker nisem mogel, ne vem, spiti požirka narediti, pa to, veš, ker noče grlo, stari. Pa sem imel občutek, recimo, to mi je bilo najbolj zoprno, sem imel občutek, ko sem hodil, da sem jaz v mehurčku in da hodim ful hitreje kot ostali. Okay. Tak zelo banalen občutek, v bistvu čisi stisnjen. Ja, res. Zdaj si me spomnil, ko sem jaz bil mali, mene je bilo ful strah teme, ne vem zakaj, ampak veš, ko je vseeno malo svetlobe in vidiš steno nasproti tvoje posle, oziroma nasproti tebe, in se mi je vedno ful zdelo, da je ful daleč stran, ker v bistvu je soba, ne vem, premera 4 metre ali pa 6 metrov največ, meni se je zdelo, da je tako, da je 60 ali pa 100 metrov stran in se mi je tako prav zumati se začelo. To sem se zdaj spomnil, ko si govoril. Ja. Zakaj pa si doživljal to? V bistvu takrat sem nehal hoditi na faks, prvi letnik, ko sem se upisal na ekonomijo in sem po prvem semestru gotovil, da pač nočem tega in da hočem iti na sociologijo, kjer sem pač zdaj letos bom diplomiral. In takrat sem dejansko prvič, veš, zavil iz te poti, ki je bila vedno popolna in strogo determinirana nekako. In kar naenkrat sem se znašel v studiu, kjer se je začel snemati komad Gola. In je bilo prvič nekako, bom rekel, kar vse je malo rasulo. Veš, nisem imel rednega urnika, Žare kot producent je, on ne pozna niti koledarja, niti ure, niti zares nekega termina, za katerega si se zmenil, pač vse je, bomo videli, bomo se zmenili iz minute v minuto. In mene je to čist, a ne, uničili. Starši so mislili, da jaz sem konc faksom, ne, da to sem zdaj pač, da sem zabluzil in da to je to, ne. Jaz sem bil tako, jaz grem pač naslednje let na sociologijo, ampak zdaj pač tega pol leta bom pa vziral, ne. In ko so se vse te stvari zmenšale, sem bil čist, adijo pamet.
To so... Meni je bilo, ker v tistem trenutku niti ne razmišljaš glih ful čisto po naravnosti, je ful težko tudi razložiti bilo komu, kaj se dogaja, ker še nisi sam prišel full circle okoli, da bi sam sebe v hrbet vijel, ali kak narečem, ne, da bi videl in je ful težko te stvari razlagati. Meni je bilo sem tak, ful mi je bilo bedno, pa tak bil sem, jaz upam, da se ne bo to nadaljevalo. Veš, tako občutek, ko te krč zagrabi, pa tak za sekundo misliš, wow, to je za moje življenje. Ja, točno, to je trajalo konc. Krč je do 80. leta, ne, to bo zdaj trajalo. Na tak način me je bilo strah, kaj zdaj sem fertik, ali ne bom več, ali kaj, ali bo še to eno leto, ali mesec, ali kako dolgo. Škaj me je zanimiv, kad te, ne vem, primete krč, ja. Jaz si kar ne znam več predstavljati življenje brez tega krča. Ja, ker tako je, aha, ok, to je to. Tako da bi otroka dobil, ne. Tega pa ne vem, krč sem že imel otroka, pa ne. Verjetno,